beseda, ki so podkovane dejani, predajo našemu zmagovalcu Primožu. Zvoli, nekaj čestitke. Sedaj za naprej pa isto, prvo se uživati vsemu temu, se probati izključiti in pa se to na prvenstvo ponovno nekaj zadaj. Ampak je to, kar se ti zdaj dogaja, to bolj užitek, ali so to pač obveznosti, ki bi jih največ, da jih ne bi bilo? Ja, vse to ne, pač prvo se boriš za zmago in da to dosežeš, ne, in ja, to je pa vse posledica, ne, in sladke skrbi, ne, konc koncov in ja, vse je mir, oziroma čas. Kako so pa strokovne sprejele tebe pa tvoj daljši povratek? Vsi zelo lepo, no, kaj ne rečem, večina jih je bilo že danes na letališču. Več sem saj mislil, da bom biti malo bolj tako potih prišel z letališča do doma in potem tu naredimo sprejema, ampak sem že slišal prej, da sem torbo vzel, da je zunaj harmonika, itd. In ja, džumbus, sem jih tam šel presneti. Kakšni so pa tvoji načrti za naslednje leto? Vse tri dirke ali samo eno? Ja, korak po korakno, konc koncev, sej zmagal sem sedaj etapo. Bomo videli, no, vse tri sigurno ne. Ne, projekte še nisem spolu dirkal, ampak Giro Tour, to je dobro in verjetno, da bom poskušal iskati tudi svoje priložnosti potem v dirki bolj na generalno. Kaj pa verjetno, ne se boš ljubili? Kaj je povedno, letos sigurno ne, za naprej pa ne vem, bomo videli, no, sej, koliko rečejo, pa ne vem, program, koliko potem je načeloma in ne vem, no, nimam pa tudi nekaj, je zelo težka dirka, naj bi mi ustrezala, ampak je pa tudi zelo vroča, kar mi tudi načeloma ni najbolj všečno, bomo videli. Takšni sprejemi, množica ljudi, adrenalin, dajajo tist push za naprej? Ja, sigurno, pač, tako kot sem že prej na odru rekel, vedno potrebuješ, oziroma ja, je potrebno storiti nekaj več, kot vsi ostali in ravno to, ko vidiš, koliko ljudi te spremlja, koliko ljudi navija zate, prideš že recimo pač
na ta sprejem, neverjetno, ne, dobiš vsa sporočila, podpore in vsega in to je ponavadi tisto, no, kot je težko oziroma da priješ lažje tudi skozi težje trenutke. Več treme pred novinarji kot na dirki ali obratno? Kaj pa vem, no, nimam to treme ne pred novinarji načeloma. Pred dirko pa tudi ne, no. Sej, če vem, da sem, no, in sposoben dobro dirkati, je potem užitek, no, če se bojuje, vendarle za zmago je vedno užitek in nekako, ko ti to uspe, ne gledaš nazaj na bolečino oziroma vse, kar je potrebno. Sedaj v avgustu imam malo manj dirke, ker se mi zdi samo eno v Franciji proti koncu, potem septembra pa ja, ker nekaj dirknejši čisto točno, dirka po Britaniji sigurno, pa svetovno prvenstvo, nekako fokus oziroma cilj, ne bi bil za kronomino. Zaključek sezon. Ja. Primož, glede statusa v ekipi, se je tudi kaj spremenil, oziroma ste že kaj govorili za naslednje večji dirke, se bo vozili na skupni seštevek, pa še bolj vprašanje, se je Froome letos zelo mogoče malo bolj ranljiv in kdaj ga bo mogoče premagati? Ja, verjetno, da res bomo poskušali tudi z mano na generalno v prihodnje. To se še nismo dosegli in pogovorili, da bo zgodilo. Oziroma, ja, tudi v nadaljevanju, ko bom sklepal nove pogodbe, gledal na to, da bom imel ekipe, katere so sposobne, tudi se to iti. Ker glede Frooma je čisto, ne, sigurno je pač razred zase na turu, ne, drugače se pa premaga, ne, in je premagljiv. Ampak dejstvo pa je na turu, da rabiš ekipo, rabiš 8 odličnih kolesarjev in skaj jih ima, ne, in mi nismo sposobni se sploh boriti, ne, in to je že pač, tudi če si, ne, in če je vsi ostali toliko boljši, ne, je pač svet zase in težko je potem dirkati sploh ga premagati. Primož, kako pa nate gledajo drugi tekmovalci, konkurenti, glede na to, da si šele 2012 sedel na kolo, kako je s tem v karavani? Kaj pa vem, no, vse to bi mogli verjetno ostalo vprašati, kaj si mislijo meni. Spoznavamo se, ne, zanimivo mi je, ne, da smo prijatelji, sem pričal vsem in zanimivo je nekaj ljudi, ko si jih občudoval na televiziji pa gledal, sedaj lahko pač normalno vsi govorijo z mano in imamo pač nekako dobre odnose. Lepo je, ne. Primož, kam bi umestil svojo etapno zmago med uspehi slovenskega kolesarstva? Kaj vem, tudi zato nisem nekaj zadolžen, da bi to ocenjeval oziroma umestil. Če sem le pripomogel v koncev, da se razvija kaj procesno kolesarstvo v Sloveniji, temu je že namen dosežen. Šprej so imeli kot smolo v Marseju, da je to res glasna smola, pač je bila napaka, kar se je dali izogniti. Drugi strokovnjaki so rekli, da verjetno pač do tega ne bi smeli priti, glede na to, da se bi počeli rezultatvoritev za zmago, brez skripa. Pač verjetno, mogoče pa res smola, da tako misliš? Ja, res je, jaz mislim, da je bila smola. Pač koncev imel sem mehanika, ki je sam za mene prišel v Marsej in pač samo moje kolo gledal, sestavljal, mi naredil pač najhitrejše kolo, ki ga je kdaj naredil in definitivno iz njega ne bom krivil oziroma je pregledal, ne, pač to se je naredilo, vsakmo se lahko naredi, ne, in nič, ne. Težko, če imaš noge za zmago, pa ne dobiš priložnost. Ja, sigurno noben je bil vesel, ampak je bilo in je za nami. Kako
na turu pred in po turu samem so zelo naporni, je treba zelo veliko posvečati in pozornosti. Jaz nisem imel problema s tem, ker nisem bil dober, drugače je pa noro, ne, kaj ne rečem. Tudi to zahteva zelo, zelo ogromno od samega tekmovalca in vseh ljudi, no, da ga znajo usmeriti. In ja, ne upravlja samo nujno, ne, ker pač tak si na kolesu 6 ur, transferje, vse, ne, vsak bi pa še govoril s tabo, oziroma vsak bi pa še nekaj imel, predvsem množice od tebe, ne, in ne gre, ne, in treba se res vsaj te najboljši, ja, zgledovati po njih in delati tako, kar oni delajo. Ti bo lahko ekipa Lotto sledila ali boš iskal kakšno možnost? Drugo leto imam še pogodbo z našo ekipo. Bomo videli, no, iskal drugo možnost. Bom videl, sigurno sem se pripravljen pogovarjati, kaj mi lahko ostali ponudijo in bomo videli, no, glavno je, da imam priložnost dirkati, se boriti za najvišja mesta in ja, po drugi strani pa tudi z našo ekipo nam nič ne fali, ne, in tudi zakaj omenjati, ne, tako da to bomo še videli vse v prihodnjih mesecih oziroma letu. Primož, kako pa je tekmovati recimo z Albertom Contadorjem na vzpon na Galibier? Kako čutiš recimo, da nima moči, da bi ti sledil, oziroma kdaj je tista točka za napad? Ja, vse to, kaj vemo, vse je tak mitsko, Galibier, itd., Contador, kaj je že on dosegal, kakve napade že delal na ta klanec, ne. Je pa čisto tak, ne, vsaka situacija oziroma vsak dan pač je na novo, ne, in tudi njemu ni nič, oziroma ti nič ne pomaga, če si leto nazaj, 2, 3, 5 let nazaj bil tja najhitrejši, ne, in vedno so novi izzivi, vedno se moraš dokazovati, ne, in ravno to je priložnost vsaj za nas, da noben od favoritov nima, ne, neke prednosti, ne štarta 2 minute pred mano na klanec. Občutek, da lahko pač se tudi ti sploh povidiš, ne, boriš ob bok z njemu, je sigurno več. Jaz imam verjetno 20% več, ne, on pa 10 manj, ne, ko vidi, da je pač ni možen meni slediti.